Turšca pridelujemo večina v Zgornji Bohinjski dolini in to je turšca trdinka. Če imaš ono industrijsko koruzo, je samo rumena in to je dolgočasno. Zato se pa to dela na njih s kombajni. To pa je zanimivo. Vsak torš je drugačen in to je zelo lepa stvar. In to me navdušuje, drugače jaz to ne bi nikoli šel. Njiva mora biti na sončni legi. Najbolje je, da je v jesen nagnojena, da je zvorana clina v praho in s pomladkom je čakamo, da skupni sneg in da se gre turšca čim prej saditi. Turšca za seme mora biti spravljena na suhem in na cveten teden je navada, da se jo rovka, da se loče na koncih začetk čija, konc čija, ker tista naj ne bi bila za seme, za kvalitetno turšco, pa se jo pa naloži v vrečko ali pa v kanglo, pa morajo ženske imeti kapulco, pa bertah ali pa ruto zavezano okoli pasu, da imajo tam not, pa v eni roki kapuljo, v drugi roki frej, da po dva, tri zrna jemljajo in sadejo, na tiste križek se narišajo z grabljami, so samo zato, da se križedevajo. Ko je koruza posajena, se zakoplje še ena stara kost, žegnana kost, da bo dobro obrodiva. To je iz starih običajev, iz poganskih časov, ampak je pomembno, ker človek v sebi dobi zavest, eno dušo, da dela prav. Imamo enkrat turšco zrevo, pregledamo po njive, če je morajo imeti rmene barve, ponavad čaj, ki zrev se dol obese. In takrat je poj tudi bolj vabljiv za ptiče in za jazbece in za vse. Zdaj pa imamo mehno parcele, greš le na njivo, pa skorbo z jerba, sam pa če je polomimo, jih odpeljamo domu na skedenj. Pred, ki so bile pa velike njive, bo pa treba požeti del turšce in na tleh obrat, pojte, či je navoz navožiti odpeljati domu. Pojki pa enkrat doma na skednjoj, pa treba jo omajti, pa treba vločiti ta lepe čije, ta slabe čije, ta slabem pravimo odletače, ta lepe pušamo po dva, tri pera zraven, pa spletemo očite. V večernih urah smo jo šli poj majt, so se zbrala vas, pa so bile zabavne zadeve, so se pač ljudje pogovarjali od enega do druga, kaj je kdo počel. Obeden se to ne vede, skoraj ne vede, se je koruza umajla. On se je koruza dala na ukite, se je pledla, edini podajal, seveda se sorte, so se ljudje pogovarjali med tem, kaj bodo kuhali, kuk so že pojedli teh žgancov ali močnika. No, in ko je to bilo vse narejen, so upredli okrete. Pole se pa drug dan na balkone zdosil, pa tam lepo obesle, da je bilo obene še za lepo dekoracijo. Pa obene so se čutili varenga pred lakoto. Včasih ni bilo tako, kot danes se pripelja vse povsod na brzino. Ko imamo oči enkrat dovelj suhe, jih rovkamo, ločimo od čijica zrne in to imamo rovko, od se reče taka naprava, ker to je lažje, kot le s prste rovkate in pojmamo čijice za žvino. Zrne pa damo šit na voz, smo jih imeli čas pod pečjo, ki bo velik, turšce te vozove, so lesene in še kolesa imajo lesene, zdaj jo pa na peč poščemo, ki je dovelj suha, jo očistimo z sitem, pa damo v vreče ali v posodo in gre po mlin po potrebi. Meljamo turšca za žgance, za polento, za take. Zdaj bi že rekli prboljške, ker ta turšca trdinka je zdaj že bolj iskana. Včasih pa za žvino, pa vse drugo ni, vse je bil domač pridel.
K nam prinesel kmetje turšco, jo poj zmiljamo. Tle vzamemo žakr, ga nesemo gor v korit, ga nasujemo in poj miljamo. In poj iz mletu prosijemo in naložemo žakr in damo nazaj k strank. A ja, mis vzamem pa še svojo mirco, se s tem plačam. In to je to. In poj stranka vzame in gre. In se je dovoljno ali pa ni. To pa poj povijo. Včasih so turšne moke delali, v glavnem samo žgance pa močnik. Ker to je bilo najbolj enostavno, najhitrejše. V tist pakren kotliček so dali vodo, usolili vodo, dali noter. Ko je tist določen čas vrel, so odlili tisto preč, se je rekli odlijač, so odlili, pa so pa zamešali. Če je bilo preveč suho, so malo tistega odlijača nazaj nalili, pa so pa mešali tok časa, da zadeva zgleda, da so začeli ti žganci, so se zrna napojile, pa posušile, da je šel lepo narazen. No in to je bila že dobra hrana. In še jaz, kada otrok sem jedel zjutraj, popoldan pa zvečer. V velikrat žgance. Te žgance, ki so z te trdinke, so veliko boljšega okusa, so drugač barve, to je čist nek drug von od vseh drugih turšc, ki so, ki obstajajo. Do nedavnega je bila ta koruza nezanimiva. Zdaj se pa z dobrimi žganci poskuša prikazati to nazaj, to tradicijo. Kako bi lahko ljudje dobre stvari, recimo starih časov, jedli. Mnogim je to izredno novo in izredno zanimivo in se silno, silno navdušuje na stvarjo. Zadnje čase vidimo, bi tudi ljudje zelo rad kupil, samo robe je pač malo premal. Bomo pa poskusili v nadaljevanju, da se pa posadilo malo več, pa da bi zadostili tistem najbolj zahtevanem ljudem, ki želijo to. Pa še malo promovirali naprej, da bi v Bohinju recimo ta tradicija saj delno ostala v rabi, a ne?